Njegov zlati sij razsvetljuje že začetke naše civilizacije. Čebele ga marljivo proizvajajo že milijone let. Tako dolgo namreč že na našem planetu letajo od cveta do cveta. Kako dolgo ljudje poznamo med, težko ugibamo. Že v davnih časih so naši predniki spoznali, da se v domovanjih čebeljih družin skriva to slastno, sladko živilo. Ljudje so tisočletja poskušali doumeti skrivnosti medu. Nekateri so mislili, da med nastaja v cvetlicah, kjer ga čebele le nabirajo. Aristotel je menil, da med pada v cvetove z neba. Plini pa, da je to slina bogov. Pri vsakem narodu, v vsaki kulturi lahko najdemo dokaze o tem, da so med ljudje uporabljali ne le kot živilo, ampak je bil tudi sestavni del verskih, čarovniških in zdravilskih obredov. Mnogi od nekdaj iščejo biblijsko deželo, kjer se cedita med in mleko. Od zgodnje pomladi pa tja do zadnjega cvetenja čebele nabirajo nektar ali medičino, mano, cvetni prah in smole. V panju proizvajajo med, vosek, matični mleček, propolis. Osnovna hrana čebel sta med in cvetni prah. Čebela ne more leteti, če nivo sladkorja v njenem organizmu pade pod določeno mejo. Nabiralka nektarja potrebuje za vsak kilometer, ki ga preleti, 0,5 miligrama medu. Da bi nabrala 1 gram nektarja, mora čebela odleteti na pašo približno 20-krat in obiskati približno 8000 cvetov. Ponavadi pa čebela odleti na pašo okoli 14-krat na dan. Če je paša dobra, napolni svoj medni želodček približno v 20 minutah. Za kilogram medu pa morajo čebele obiskati kakšnih 5,600,000 cvetov in preleteti razdaljo približno 40,000 kilometrov. Težko bomo našli deželo, kjer je vez med človekom in čebelami tako pristna in čustvena kot pri nas. Lični čebelnjaki, posejani po slovenski pokrajini, pričajo o dolgi in bogati zgodovini sobivanja čebele in človeka. Slovenski čebelari so že od nekdaj kazali željo razumeti in spoznavati življenje svojih prijateljic. Mnogi naši strokovnjaki so dognali pomembna spoznanja o čebelarjenju, veljavna za širši evropski prostor. Dan danes čebelari radi govorimo o Sloveniji kot o deželi odličnih čebelarjev, pa tudi kot o deželi kranjske sivke. Ta naša avtohtona čebela je po razširjenosti druga na svetu. Z nekaj več kot 150,000 čebeljih družin pri nas čebelari skoraj 8,000 čebelarjev. Pridelujemo med odlične kakovosti, zato smo tudi uvedli blagovno znamko Slovenski med kontrolirane kakovosti. Proizvajanje medu pa ni edino delo čebel. Čebele na cvetovih ne nabirajo le medičine, temveč tudi cvetni prah. Zrnca cvetnega prahu vlažijo slino, medičino ali medom in ga na zadnjih nogah v košku prinesejo v pan. Drobna zrnca cvetnega prahu pa istočasno prenašajo z cveta na cvet, točneje na brazde pestiča. Temu rečemo opraševanje. Obstaja več načinov opraševanja. Najpogosteje rastline oprašujeta veter in žuželke. Med temi so najpomembnejši opraševalci prav čebele. Kako pomembno je opraševanje, se kaže v kmetijstvu, še posebej v sadjarstvu, kjer je brez čebel pridelek veliko slabši.
Brez opraševalcev bi iz obličja zemlje izginile mnoge rastline, porušilo bi se ravnovesje v naravi in kmalu bi bilo življenje na našem planetu ogroženo. Znanje rek, če bi izumrle čebele, bi v 4 letih izumrl tudi človek. Spomnimo se teh besed, ko bomo v prihodnje želeli poseči po raznih čebelam škodljivih kemičnih zaščitnih sredstvih. V panju čebele shranijo cvetni prah v celice satja. Na višku sezone čebelari včasih na žrela panjev namestijo smukalnike. To je posebno čebelarsko orodje. Ko čebele lezejo skozi odprtinice, se jim cvetni prah osmuka iz koškov na nogicah. Cvetni prah je poleg medu osnovna hrana za čebele, izredno koristen pa je tudi v prehrani človeka, zato postaja pri ljubiteljih čebeljih pridelkov čedalje bolj priljubljen. Tudi cvetni prah, ki so ga čebele že spravile v celice, čebelari včasih pobirajo. Rečejo mu izkopanec. Za človeški organizem je še bolj dragocen kot osmukanec. Čebele gredo na pašo, ko so stare okrog 21 dni. Cvetovi z medičino privabljajo opraševalce. Medičina vsebuje sladkorje, lahko do 97% vode, vsebuje pa tudi nekaj mineralov, eteričnih olj in cvetnega prahu. Čebele jo lahko srkajo svojim dolgim, gibčnim rilčkom. Medičino shranijo v mednem želodčku ter prinesejo v panj, kjer jo mlade čebele obdelajo, zgostijo in ji dodajo izločke svojih žlez. Ko čebele najdejo pašo, oznanijo to novico ostalim čebelam s posebnim plesom. Tako posredujejo podatke o oddaljenosti, smeri in kakovosti paše. Panjske čebele pa se za to predstavo ne zmenijo kaj dosti. S posebnimi gibi iztiskajo medičino na konec svojega rilčka in postopoma iz nektarja izhlapi odvečna voda. Ob tem pa med obogatijo še s posebnimi snovmi, raznimi encimi in hormoni. Ko iz medičine izhlapi vsa odvečna voda in je v medu ostane manj kot 20%, je med zrel. Tak med se ne bo več pokvaril. Čebele so občudovanja vredne arhitektke in graditeljice. Z obliko svojih celic maksimalno izkoristijo prostor v panju. Celica je pokončna šesterostranična prizma. Dno prizme je iz 3 rombov, ki se stikajo s svojimi topimi koti in tvorijo piramido. Vsak od teh rombov je del dna nasproti ležeče celice. Tako vsaka celica meji s 3 nasproti ležečimi celicami. Čebelja gradnja je trdna in zanesljiva. Ko so celice polne dišečega, zrelega medu, ga čebele le še pokrijajo z voščenimi pokrovčki in takoj hitijo nazaj k bradi po naslednjo medičino. Ni čudno, da ljudje vidimo v čebelah vzor marljivosti. Rastline na vrtu, travniku in polju tekmujejo, katera bo z velikostjo cvetov, barvo in vonjem pritegnila več opraševalcev. Čebele ne nabirajo medičine samo na eni rastlini in večkrat se zgodi, da med nima tipičnih značilnosti določene vrste. V tem primeru ga lahko označimo kot cvetlični med. Čebela iz našega panja pa je našla v bližnjem gozdu mano.
Ta je, poleg nektarja, druga surovina za proizvodnjo medu. Mano proizvajajo iz rastlinskega soka razni kapari, ušice in škržati. Medu iz mane ponavadi rečemo kar gozdni med. Včasih pa v dosegu panja čebele nabirajo medičino pretežno na eni rastlini, ki močno zamedi. Tak med imenujemo po rastlini, ki so jo čebele obiskale. Najbolj znamenite paše pri nas so na akaciji, kostanju, lipi, smreki, hoji, oljni ogrščici, pa tudi na javorju, regratu, rešeljiki in še kaj bi se našlo. Da bi zagotovili čim večje donose, čebelari pogosto svoje panje odpeljajo tja, kjer medi. Za podatke o medenju skrbi opazovalna služba medenja, ki ima na čelu poklicnega strokovnjaka za tehnologijo pridelave čebeljih pridelkov, ki v gosti mreži opazovalnic sodeluje s 50 honorarnimi sodelavci. Da bi podatki čim hitreje prišli do čebelarjev, imajo najsodobnejšo opremo. Noviteta je napovedovalna funkcija medenja za vse medonosne pašne vire, kar je edinstveno v svetu. Opazovalno službo medenja je pred več kot 100 leti ustanovil napredni čebelar in izumitelj A.Ž. Panja Anton Žnideršič. Tako imajo čebelari v Sloveniji drugo najstarejšo tovrstno strokovno pospeševalno službo na svetu, ki je javna služba v kmetijstvu. Okolje v Sloveniji je zelo pestro. Malo kje po Evropi je narava tako neokrnjena in bogata z rastlinstvom. S prevažanjem čebel na različna pasišča, čebelari zagotavljajo bogato ponudbo vrstnih medov. Prepoznati, kdaj je med zrel, ni težko. Pogledamo satje in kadar sta dve tretjini sata pokriti z voščenimi pokrovčki in med ne teče iz satov, če sad stresemo, je med zrel. Bolj točno pa lahko zrelost medu preverimo z meritvijo vsebnosti vode. Najbolje je, da med iztočimo kmalu zatem, ko smo sate pobrali iz panja. Na točenje se je treba temeljito pripraviti. Zelo pomembno pri tem delu je maksimalno poskrbeti za čistočo. Voščene pokrovčke čebelari odstranijo s posebnim nožem ali vilicami. Nekateri pa za to delo uporabljajo topli zrak. V prostoru zadiši po medu in prve kaplje medu priletijo na dno točila. Le kakšen je ta med? Od sredine do konca maja zacvetijo grozdasti cvetovi robinije, ponavadi obilno medijo. To drevo mnogi imenujejo akacija, zato tudi med iz medičine teh cvetov imenujemo akacijev. Čebelari so najbolj zadovoljni, če je v času medenja sončno, vendar vlažnejše vreme, s toplimi nočmi, dnevi pa so zmerno topli. Akacijev med je zelo milega okusa,
Barva je od skoraj brezbarvne do slamnato rumena. Ker je blagega vonja in arome, je odlično sladilo za čaj, kavo, kosmiče, pijače, pripravo sladoleda. Cvetnega prahu je v akacijevem medu malo, zelo redko kristalizira. Pri nas največ akacijevega medu pridelajo v Pomurju, na Goričkem in v različnih delih Primorske. Lipa ima za vse Slovane poseben pomen in Slovenci pri tem nismo izjema. Ali je lahko za slovansko dušo sploh kaj lepšega kot usesti se pod cvetočo lipo in prisluhniti vztrajnemu bučanju čebel? V času cvetenja lipe se lahko pojavi tudi lipova mana. Takrat, včasih, mana z lipe kar dežuje. Lipov med prijetno diši po svežini, lipovem cvetju in mentolu. Je svetlo rumene do svetlo jantarne barve z zelenkastim opalnim odsevom. Če je nektarnega izvora, hitro kristalizira, če je po izvoru manin, pa se to dogaja počasi. Lipa in kostan cvetita skoraj hkrati in ob ugodnih vremenskih pogojih precej medita. Zato se lipov in kostanjev med včasih mešata. Dolgi, resasti cvetovi pravega kostanja se odprejo v juniju, cvetijo pa tja do prvih dni julija. Medenje kostanja je zelo občutljivo. Če kostan nekajkrat opere dež, so donosi takoj precej slabši. V času cvetenja kostanja pa še miroljubne kranice postanejo bolj razdražljive. Kdor se boji čebeljega pika, naj se v tem času raje drži stran od panjev. Za ljubitelje medu močnega okusa, ki zagreni, je kostanjev med prava izbira. Je rjave, jantarne barve, odlikuje ga oster, trpek von. Kostan daje čebelji družini tudi velike količine cvetnega prahu. Veliko ga je tudi v kostanjevem medu. Ta je zato nekoliko bolj grenak kot druge vrste medu. Čebele na manini paši nabirajo mano na različnih rastlinskih vrstah. Najbolj znani sta smreka in jelka. Med iz mane je precej raznolik, odvisno od vrste mane, ki v njem prevladuje. Ušice predelajo velike količine rastlinskega soka. Iz njega porabijo zase le majhen del sladkorjev, ostalo pa izločijo v obliki sladkih kaplic. Drevesni sok oplemenitijo, ta proces pa zatem dokončajo čebele, ki mano predelajo v končni pridelek, manin med. Navadna smreka je za čebelarstvo najbolj pomembna drevesna vrsta. Paša je lahko zelo izdatna in ob ugodnih razmerah lahko čebele tudi večkrat napolnijo medišča. Smrekov med je rdeče-rjave barve, diši bolj nežno po smoli, aroma je po sirupu smrekovih vršičkov, včasih hitro kristalizira. Vsebuje mnogo snovi, ki mehčajo sluz pri boleznih dihal, zato se ga priporoča ob kašlju, bronhitisu in različnih pljučnih boleznih. Paša na jelki ali hoji je za slovenske čebelarje ena najpomembnejših. Sicer je ta paša malce muhasta, ko pa se na jelki le pojavi mana, so odlični donosi zagotovljeni. Hojev med
je temnosivo rjave barve z zelenim odsevom. Diši po smoli, dimu, karamelu, pa tudi mleku v prahu. Kristalizira počasi v velike kristale. Medove iz mane uporabljamo za pripravo medenjakov in močnejših jedi. To so torej glavne vrste medu pri nas. Čeprav občasno lahko naletimo tudi na nekatere bolj redke vrstne medove. V zadnjih letih je vse več polj oljne ogrščice, posebno na Štajerskem in v Prekmurju. Med oljne ogrščice je primeren za pripravo kremnega medu. Temu medu čebelar ni ničesar dodal, samo na poseben način ga je zmešal, tako da je nastal kremni med. Tako stane ves čas, zato nam ga pred uporabo ni treba utekočinjati. Ker ne teče s kruha, je odličen za mazanje. Vse te različne vrste medu so dokaz bogatstva naše narave in marljivosti čebel. Malo kdaj pomislimo na ogromen trud čebel, ki se skriva v vsakem kozarcu medu. Med je pravo darilo narave za naše telo in dušo. Tudi čebelar je v kozarec medu uložil ogromno svojega dela. Od prvih znakov pomladi do konca jeseni prebije s svojimi varovankami veliko časa in velikokrat mora trdo garati. Istočeni med zbiramo v posodah, ki jih hermetično zapremo. Čez nekaj dni površino medu še posnamemo. Med je zdaj pripravljen za skladiščenje, polnjenje in etiketiranje. Slovenski čebelarji se še posebej trudijo, da bi ohranili kakovost in varnost medu. Pri tem jim pomagajo pregledniki. To so na biotehniški fakulteti usposobljeni čebelarji, ki čebelarjem na terenu svetujejo in opravljajo terenske analize. Pri tem pa vzamejo tudi vzorce medu, ki jih analizirajo v laboratoriju za interno kontrolo medu. Vsak čebelar lahko odda med v analizo. V laboratoriju preverijo kakovost in varnost medu. V Sloveniji, kot tudi v Evropski skupnosti, velja pravilnik o medu, v katerem so opisani kriteriji sestave medu. Tem mora zadostiti vsak med, ki gre v prodajo. Analize slovenskega medu kažejo, da je le-ta izredno kakovostno živilo. Ko je med stočen, ga ustrezno označimo in shranimo v skladišče, ki nima več kot 16 stopinj Celzija. Med je živilo, ki so ga proizvedle čebele, čebelar ga je samo prestavil iz sata v svoje posode. Visoka vsebnost sladkorjev v medu deluje kot konzervans. Med skladiščimo v posodah, primernih za skladiščenje živil. Posode morajo biti zaprte. Med namreč zlahka prevzema vonje in vlago iz okolja. Sončna svetloba deluje na med zelo negativno, v njem namreč uničuje nekatere snovi. Zato je pomembno, da ga skladiščimo v suhem, hladnem in temnem prostoru. Če vam je med kristaliziral v kozarcu, nikar ne bodite nejevoljni. Lahko ste prepričani, da ste kupili naraven, kakovosten med. Kristalizacija je namreč popolnoma naraven pojav, ki se pri medu zgodi prej ali slej. Ne povzroča nobenih kemičnih sprememb in ne vpliva na njegovo kakovost. Kristalizacija je odvisna od vsebnosti glukoze v primerjavi s fruktozo, količine vode v medu, prisotnosti kristalizacijskih jeder, pa tudi od temperature shranjevanja medu. Cvetlični medovi, ki vsebujejo več glukoze, ponavadi kristalizirajo zelo hitro, včasih že čez nekaj dni. Akacijev med pa ostaja dlje časa tekoč. Če nam med kristalizira v kozarcu, ga najlaže utekočinimo na vodni kopeli. Temperatura medu pa ne sme preseči več kot 40 stopinj Celzija.
V nasprotnem primeru se bodo v medu poškodovale ali celo uničile nekatere njegove sestavine, kot so encimi, hormoni in vitamini. Dozorel, pravilno skladiščen med ima lahko dolg rok uporabe. Če med shranjujemo na sobni temperaturi, je njegov rok uporabe vsaj 2 leti. Ob pravilnem shranjevanju pa je leta lahko precej daljši. Skozi stoletja je bil med skupaj s sadjem edino sladko živilo, ki so ga uporabljali tudi peki in slaščičarji. Kasneje so odkrili še sladke sokove nekaterih dreves. Šele v 19. stoletju med iz kuhinje izpodrine sladkor iz sladkornega trsa in sladkorne pese. Posebej pri Slovanih je tradicija uporabe medu zelo močna. Med se je stregal ob vseh družinskih in ljudskih slavjih. Medica pa je bila nepogrešljiva. Klasična medica je zlatasta naravna pijača omamnega sladkega okusa in nežnega medenega vonja. Glede na vsebnost alkohola, ki nastaja z naravnim vrenjem s pomočjo vinskih kvasovk, gre pravzaprav za medeno vino. Seveda pa je treba razlikovati med medico in medenim likerjem, ki je bistveno močnejša alkoholna pijača. Narejena je z mešanjem najbolj aromatičnih medov v sadno žganje. Še močnejše pa je medeno žganje, ki je produkt žganje kuhe medice. V zadnjem času so slovenski čebelari začeli izdelovati tudi medeno penino. Medičari so bili pogosto tudi lectari. Lect in medenjaki so pri nas odnekdaj tradicionalni medeni izdelki. Danes predstavljajo predvsem odlično darilo ali spominek na obisko deželi čebelarjev na sončni strani Alp. Med pa je predvsem zdrava hrana. Za človeško telo pomeni med vir energije, mineralov in drugih pomembnih snovi. Deluje protibakterijsko in pomaga organizmu, da se brani pred raznimi boleznimi. Uporaba medu v kulinariki pa je še mnogo širša. Med se uporablja pri pripravi mesa, omak, zelenjave in sladic. Hrani podari čudovito aromo in okus. Kdor h kuhi pristopa ustvarjalno, bo za med našel nešteto možnosti uporabe. Med se že odnekdaj uporablja v ljudski medicini. Med namreč deluje antiseptično, vsebuje pa tudi veliko antioksidantov in drugih snovi, ki blagodejno učinkujejo na ves organizem. Znana in zelo razširjena je uporaba medu med najrazličnejšimi prehladnimi obolenji, manj znana pa je uporaba v primeru, da imamo rane, opekline, ozebline, preležanine, čire, otekline in brazgotine. Prizadeto mesto enostavno tenko premažemo z medom, pri dolgotrajnejšem zdravljenju pa med uporabimo za obkladke. Čebele v naravi nabirajo smolnate snovi, dodajo jim še nekatere svoje snovi in tako nastane propolis. Z njim zavarujejo svoj dom pred mikroorganizmi, prepihom, mrazom. To je zelo dragocena snov, ki deluje proti bakterijam, glivicam in virusom. Propolis, ki ga naberemo v panju, lahko raztopimo v alkoholu, tako da nastane tinktura, ki jo uporabimo za najrazličnejše namene. Za krepitev telesa je zelo priljubljena mešanica čebeljih produktov, medu, matičnega mlečka, cvetnega prahu in propolisa. Za mnoge je ta izdelek nepogrešljiv v času rekonvalescence, drugi pa celo verjamejo, da deluje kot eliksir mladosti. Med kožo ulaži in zahvaljujoč svojim sestavinam jo tudi hrani in regenerira. Zato ni presenetljivo, da ga veliko uporabljajo tudi v kozmetični industriji. Med dodajajo kremam, maskam za obraz, mazilom za ustnice, šamponom, gelom za prhanje in še marsičemu. Veliko receptov obstaja tudi za domačo kozmetiko.
Ženske so med v te namene uporabljale že tisočletja, zato ima vsaka svoj najboljši recept. Slovenski čebelarji ponujamo kakovostne izdelke, ki imajo tradicijo in so zdrava živila, saj so popolnoma naravna. Trudimo se ohranjati kakovost medu, zato smo se združeni v Čebelarsko zvezo Slovenije odločili uvesti kolektivno blagovno znamko Slovenski med kontrolirane kakovosti. Ta med je pridelan v skladu z dobro čebelarsko prakso, ki je bila pripravljena na osnovi HACCP načel. Tako pridelan med je varno živilo. Varnost pa je dopolnjena še s kriteriji za kakovost, ki so višji kot kriteriji državnega pravilnika. Poiščite med pri slovenskih čebelarjih. Označen je s prelepko, v kateri je v glavi narisan starinski čebelnjak s kraniči. Na njej pa piše slovenski med kontrolirane kakovosti. Tako boste vedeli, da ste kupili slovenski med najvišje kakovosti. Pridobivamo tudi znamko Slovenski med zaščiteno geografsko označbo, ki bo nadgradila sedanjo blagovno znamko in bo uveljavljena tako na državnem kot tudi na evropskem nivoju. V letu 2008 smo slovenski čebelari končno dobili tudi svoj tipiziran kozarec za slovenski med, ki naš med že na prvi pogled loči od konkurence. Kozarce bomo lahko uporabljali samo za med pridelan v Sloveniji in ga s tem že na prvi pogled ločili od uvoženega. V Sloveniji zaužijemo letno nekaj več kot 1 kilogram medu na prebivalca. Natančni podatki o pridelavi niso na voljo, a ga čebelari pridelamo približno toliko, da zadostimo povpraševanju. Oglasite se pri čebelarju na domu in poskusite različne vrste medu in ostale čebelje pridelke. Prepričani smo, da boste presenečeni in da boste odkrili nekaj novega. Vsak med je nekaj posebnega, saj ga odlikuje raznovrstnost okusa. Skozi vso zgodovino, v vseh kulturah je bil med od nekdaj visoko cenjen. Bil je hrana bogov in kraljev. Naj torej ne mine dan, da ga ne bi imeli na naši mizi.